Tudi pri hitrih lončkih smo že v četrtfinalu. Danes sta z nami ekipi iz osnovne šole Kajetana Koviča Poljčane in osnovne šole Kamnica. Poljčane sestavljajo Gašper, Laren in pa Anej. Kamnico pa zastopajo Maj, Amadej in Saša. Gašper, Laren, Anej, vaši časi so odlični, morate gotovo veliko vaditi, ampak upam, da šola kaj ne trpi zaradi tega, aj? Ja, ponovadi ne trpi, drugače pa smo se med poukom tudi kdaj dobili, ja. Tudi kdaj, no. Vse gre v redu, matematika tudi? Samo matematika dela malo probleme. Dobro, no, želim vam vso srečo tako pri matematiki, kot danes pri lončkih. Hvala. Hvala. Fantje, kako pa kaj vaša matematika, a tudi vaša matematika trpi zaradi vaje? Ja, malo. Malo? Ja. Maj, ti si mi sicer povedal, da imaš zelo rad družabne igre, a so si lončki v nečem podobni z družabnimi igrami? Ja, lončki rabijo zelo veliko spretnosti, družabne igre pa veliko družinskega razumevanja. Pa tako. Se verjetno rabite tudi tukaj razumevanja, a ne? Ja. Prijateljstvo je kar pomemben del vaše ekipe, a ne, Amadej? Ja. Spodbujamo se, pa pač tudi slabemu rezultatu gremo naprej. Zagotovo vam bo pozitivna naravnanost tudi danes pomagala, ker se bomo zdaj lotili nečesa, kar ni uspelo niti velikemu faraonu Keopsu. Kaj je pa to? Ja, sestavili bomo piramide v manj kot 20 sekundah. Ja, jaz srčno upam, da res. Ok, 3, 4, zdaj! Takole pa smo začeli s četrtfinalom, ja. Malce težav na začetku za Poljčane, ampak Laren je že ujel ritem. Kamnica je izjemno hitra, mislim, da bi jim faraon Keops zavidal. Tudi naši navijači so se oglasili tako glasno, da so tudi lončki padli. Ja, malce težav, dajmo Laren sedaj stisni, nič še ni izgubljeno. Kar mirno, Laren. Kako lepo je imeti navijače v studiju in mislim, da je to tudi vplivalo na to, da je Kamnica že pri tretji menjavi. Kakšno vzdušje. Odlični časi. Ne, je sedaj hitro prevzel pobudo, ampak Kamnica ima prednost in zaključuje. Čestitke, pri tem pa je še zadnja menjava. Moramo seveda navijati do konca. Dajmo Poljčane kar mirno. Takole še zadnja piramida. In tudi Poljčane so končale. En aplavz za obe ekipi. Zmagovalci pa seveda osnovna šola Kamnica. Lepa tekma obeh ekip. Zdaj naslednji na vrsti pa je možganski labirint in tudi tam bosta potrebni hitrost in natančnost. In navijači seveda.